Kako ponosni so na svoje korenine in da znajo ceniti vrednote preteklega časa v sozvočju s sedanjostjo, je bilo moč videti na odprtju letošnjih Trških dni. Da lahko tudi v obrobnih krajih oziroma krajih zgodovinskih mest, ki so bile mogoče pozabljene, lahko na novo obudimo dogajanje, lahko dvignemo kulturno zavest. Kulturni program so sooblikovali domači ustvarjalci. Ljudske pevke, mešani pevski zbor, pesnica. Lepote Žužemberka in okolice pa so na plat nazlili ljubiteljski slikarji Društva Mavrica iz Novega mesta. O pomenu zavedanja lastnih korenin je govorila tudi slavnostna govornica, ministrica za kulturo Julijana Bizjak-Mlakar, ki je Suhokrajnce pohvalila, kako dobro širijo prepoznavnost svojih krajev. Da v Ljubljani prevečkrat pogrešam to narodno zavest, torej zavedanje lastnih korenin in potrebe po tem, da so ljudje, torej da čuvajo svojo narodno identiteto in tudi materni jezik. Ob tem pa pohvalila tudi naša prizadevanja, da skozi televizijski medij razširjamo lokalne zgodbe po Sloveniji. Takšni mediji, kot je vaš kanal, so izjemno pomembni. Prav zaradi tega, ker segajo v tiste pore, kamor televizija Slovenije še ne sega. 37 velikih mož in žena, ki so ponesli ime Suhe krajine v svet in pripomogli k razvoju tega območja, je zapisanih na osnovni spominski plošči spominskega parka znanih Suhokrajncev. Med njimi je tudi Slavko Gliha. Če svoje ljudi znamo ceniti, znamo tudi sebe ceniti, to pa pomeni eno samozavest, ki v nem Slovencem pa manjka. Spominski park se bo po besedah pobudnice Jelke Mrvar, dolgoletne upokojene ravnateljice, širil še letos. Njegovo glavno sporočilo pa je, da ima tudi veliko ljudi, ki so zaznamovali slovenski, evropski, celosvetovni prostor. Kaj ti gre za to, da se zavedaš, odkod izviraš in da si na to ponosen, še dodaja Mrvarjeva.